Živjo in lepo pozdravljeni na mojem YouTube kanalu. Moje ime je Nina in danes sem spet v Subwayu. Namreč enkrat sem že šla v Subway in že posnela cel review, vzela sem spicy italijan sandvič, ker naj bi bil najboljši. Ampak kaj se mi je zgodil, v videu sem videla, da sem imela pač eno muco na nosu, tako da je kar ogabno. In sem se odločila še enkrat iti v Subway in vzeti drug sandvič, tokrat sem vzela polovičko. Zato, ker imaš dve možnosti, lahko vzameš polovičko, ki stane doplačilo 2,37 €, v tem primeru dobiš sendvič, ki je velik 15 cm, ali lahko pa vzameš večji sendvič, oziroma pač cel sendvič, ki je pa 30 cm, ki pa stane doplačilo, mislim, da koliko? 4 € pa nekaj, kjer pa dobiš zraven še solato pa piškot, tukaj dobiš piškota zraven. Danes pa sem vzela v bistvu sendvič s puranimi prsi. Vzela sem tale italijanski kruh, ki ima gor olive in pa sir. Vzela sem vso zelenjavo, paradižnik, kumare, solato, olive, nek tam ta navaden sir, ki ga imajo, in pa še omako Caesar. Tako da, zdaj bom tole kar probala. V bistvu mi je ful všeč zato, ker sem želela en tak lažji sendvič in ta purana prsa so definitivno dost taka light, precej tak nežen okus. Omaka je kar zanimiva, sicer je bolj za solato, ampak ja, naredi zelo tak solatni vibe, tudi všeč mi, da je zelo veliko zelenjave. V bistvu, če pogledamo pač izgled, ne zgleda glih, mislim, zgleda v redu, ampak ja, všeč mi, da je veliko zelenjave, tudi gor so prsa, kruh zgleda, no boži. Kruzija fajn, tako da za izgled damo oceno 7,5 €. Potem za value for money, ja, dejansko je to zelo majhen sandvič za 2,37 €. Za value for money bi dala ene oceno 7 za okus. Res je ful dober, ker ti pač vedno da najprej kruh, salamo, sir in potem v bistvu to v pečici speče, da se ta sir ful stopi in je še vedno dejansko ful vroč. In potem ti na to dejansko naloži zelenjavo, ki pa ostane ful sveža. Okus mi je pač super, zelo lahko, ker je kot ena solata. Za okus damo ceno 7,5 €. Hvala, da si pogledal ta video in se vidimo kmalu. Čau! Zgleda kar dober. Torej, italijanski sendvič ima noter neko italijansko salamo, potem sem si lahko zbrala sir, sem si zbrala mozzarello pa cheddar, mislim, da je to mešanica, ker ga pol ona zapeče, pol je vprašala, kjero zelenjavo, sem ga kar vsedej, in pa še omako, sem pa vzela chipotli, pač vprašala sem ga, kjera je najboljša in je rekla, da je ta najboljša, oziroma, da bi ta pasala zran, ker je tudi malo pikantna, tako da sem rekla, da jih zaupam in da pač nekaj razbere, ja. Za izgled dam oceno 7,5 €, zdaj pa kar probimo. Pa noter so še solata, čebula, paradižnik, jalapeno paprike, olive, koruza. Dejansko je kar veliko doplačila. Ampak ok, je res veliko sendviča, mislim, se kar naješ. Pa še kuhi, pa še solata, tako da, pač to res, mislim, za 8 € dobiš res ogromen obrok, ne. Ampak vse tudi tega je veliko, tako da, za value for money, damo 7, za okus pa damo oceno 8. Evo, seveda moramo še cookie oceniti. Dobro zgleda, torej double chocolate chip cookie. Tako bom kar napodala. Mehak. Nice. Da podiši. Izgled 9. Value for money v bistvu brez vide, da damo, ker je itak pač del tega. Okus, cool. Zelo, zelo, zelo sladek. Zunje je malo crunchy, notri je malo mehkejši. Tole ima, mislim, da koščke bele čokolade, pa temno čokolado, 8/10 €.